Hvala vam za povabilo na to konferenco. Tukaj sem zato, da vam predstavim zdaj skoraj zdaj že naš trajajoč projekt merjenja, kaj se dogaja s slovenskimi delavci na področju kulture pa v ustvarjalnem sektorju. Sem drugače zaposlena na Poligonu in 20 let delam kot neodvisna raziskovalka. In za razliko od pač kolegov tukaj, ki jo predstavljajo prizvojo oziroma so predstavljali, ker nikoli nisem delala v akademskem kontekstu. To se mi zdi na nek način ena taka prednost pri mojem delu, zaradi tega, ker sem najprej delala za podjetja, potem sem delala za nevladne organizacije, na kar sem se potem čez čas izborila neko svobodo, da zdaj končno lahko raziskujemo tiste stvari, ki si jih res želim. In da čas, kot sem delala na Poligonu, bolj sem videla, da je pač ta naš ustvarjalni sektor to problematično zaradi tega, ker ima, ker so te netipične oblike zaposlitve dejansko prevladujoče. In ko smo mi imeli Poligon v Tobačni, sem jaz tam na dnevni bazi, ko smo pogledala, do kakšni stisk prihaja. Tako da smo in raziskovali v čas, kaj se dogaja, do tega, da smo pač iskali neke praktične urodje, kako podpreti delavce, do tega, da smo pač prispali na to, da smo morali biti primorani postati zagovorniki sektorja. In ta raziskava, ki vam bojo danes predstavila, ne vem, koliko jih je vas mogoče že tukaj videl, mi smo del partnerske mreže Centra za kreativnost. To pomeni, da smo kot enih izmed akterjev na polju kulturno-kreativnega sektorja prepoznani kot pomembni in zato dobimo na letni bazi nek denar, ki ga lahko porabimo za neke projekte, ki se nam zdijo smiselni. In seveda, v začetku epidemije smo mi imeli ta denar rezerviran za delavnice samo za poslednjimi. In tudi se je začela epidemija in se rekla, vejte, brez veze, da se sploh ne vemo, koliko časa potraja, gremo mi ta denar porabiti za nekaj konkretnega. In takrat se je začel govoriti o pomoči za delavce, nek so ostali doma v epidemiji, takrat se še ni nič govorilo samo za poslednji, da bojo dobili podporo in pač na sektor, kot pravim, samo zaposleni v osnovi. In tako, da gremo najprej meriti, pa pokazati podatke, kaj se dogaja, zato da bomo mogoče tako na ta način lahko izpogajali nekaj spremembo. Raziskava se je začela taka, kako ne reče, zelo aktivistično. Začeli smo meriti že aprila 2020, 3 tedne po začetku krize, ker pomeni to, da je ta vprašalnik bil v primerjavi z tem zadnjim, ki smo ga aplicirali maja 2021, veliko bolj luknjast. In torej mi probamo čez čas imeti neko primerljivost med vprašalnikom, samo hkrati potem pa se veste, v epidemiji se pojavljajo zdaj nove vprašanja, nas tudi zanimajo neke druge stvari ali pa še bolj detaljno, tako da ga malo spreminjamo, probamo vleči neko rdečo nit. Tukaj imate od spodaj vsa tri poročila, ki smo jih zdaj predstavili, jih lahko dobite na naši spletni strani, poligon.si. To ta zadnjo, ki je pa v obliki časopisnega formata, smo pa dizajnirali prejšnji teden in je pa 8 oziroma 9 infografik, ki so pa neke take osebne izkaznice sektorja. In to bom vam danes predstavila. Nismo ga še objavili na spletni strani, ker še vedno odkrivamo napake. Bi pa na tem mestu predstavila svojo ekipo. Polona Černič je tista, ki dela analitike, ona je seksologinja. Teja Kosi je delala analize vsega tega kvalitativnega dela, ker je pri nas zanimil tudi kvalitativen del vprašalnika. To je ena taka stvar, ki se meni v raziskovalni praksi še nikoli ni zgodila, da bi ljudje tako veliko pisali. Poleg tega, da se odgovarjajo vprašalniku. Recimo na vsako vprašanje odprtega tipa nam je pisalo obsežne odgovore, tudi do 30% vseh anketiranih. Tako da je že sama raziskava po sebi vsem ta kvalitativna del. Potem pa Luka Piškorič je vodja projekta raziskave in tukaj bi izpostala tudi to se v raziskovalnih vodah nikoli ne počne praktično, to je naš oblikovalec, to pa Maruša Račič. Ker se mi zdi, da je nekaj, kar mi raziskujemo vedno, je ta en aspekt, potem pa če delaš take raziskave, ki so zanimive za splošno javnost, sem se pa jaz naučila, da je treba pač se potruditi tudi ta zadnji korak in podatke na en tak privlačen način predstaviti. Tako da, to bi vas rada popeljala samo čez en tak majhen delček naših podatkov. Za vse ostalo ni časa, pa tudi mislim, da se lahko potlej ali se potem še kasneje pogovorimo oziroma preberete ali pa se slišimo, potem se mi oglasite po mailu.
Tako da je ta kontekst, jaz bi samo rekla, kaj je prednost tega našega raziskovalnega projekta, je ta odzivnost, takojšno merjenje, ne, ko smo se mi podali v merjenje, kaj se dogaja z delom in mislim, z delavci v kulturno-kreativnem sektorju in ta longitudinalnost, ne, ki še vedno merimo. In zdravno smo dobili sicer razpolovljena sredstva, dobrena tudi zdaj za četrto merjenje, ki ga bomo izvedli po mladi 2022. A ne, naš sektor ima zelo mehen raziskav na sploh. Večina teh raziskav, ki jih ima, so pa se odtočile samo na samo zaposlene v kulturi. To je pomemben del, ampak problem tega je, da če ti boš samo preučeval en tak mehen delček nekega sektora, nimaš niti primerjav z drugimi. Ne? Tako da smo mi v bistvu skoraj raziskav probali zajeti vse delavce, ne glede na status. Ker meni je pomembno, ne, da vidimo, v kakšni poziciji je recimo zaposlen za nedoločen čas v neki javni kulturni inštituciji, hkrati pa da gledamo nekega umetnika, ki je ves čas ima status ali pa še tistega, ki statusa nima, pa dela na črno. Ta naša raziskava je unikum v Evropi, noben ni šel v našem sektorju dela tako obsežne raziskave. In tudi jaz sem pričakovala, da bi mogoče v Sloveniji imeli za kakšno drugo branžo, ki tudi prizadete, bila najbolj recimo gostinski sektor ali pa turistični sektor, nekaj primerljivega, pa doslej sploh nismo dobili. Tako da, kot sem rekla, mi smo vključili vse delavce, ne glede na status, ta naš sektor je pa zelo heterogen. Ne? In tukaj mi merimo, sploh ne moš reči, da so ljudje iz... Vsak delavc je skoraj da hibriden. Ne? Pa nam se dogaja to, da malo zaslužiš na umetniškem polju, večino potem na tem bolj komercialnem, ustvarjalnem. Ne? In to je ena taka polemika, ki se je skozi govorili tako, zakaj združujejo kulturni in ustvarjalni sektor. Ne? Ja, mi imamo empiričen dokaz, da ga je smiselno, ne? Zaradi tega, ker te delavci v povprečju delajo na 2,2 področji. Kar pomeni to, da smo potem probali zajeti vse te čim več področji, ampak ta ena, mi imamo 21 kategorij, v resnici bi lahko imel v našem sektorju še več kot 21 kategorij. Imamo izjemen ozorcev, to sem zelo ponosna, ampak to se mi zdi, da je ta motivacija delavcev. Ne? Vsako pogledo, ko smo aplicirali, pa res je bila dolga že, ta zadnja je več kot 15 minut dolga, ali pa med 15 in 20 minut traja, da ti vzame, da greš skozi. Vsakič smo dobili vzorec 1500 ljudi, skupaj je to 3500 edinstvenih reševalcev. In ta sklepna poročila, ko vam bom zdaj nekaj podatke pokazala, je to v bistvu jemlje podatke iz vseh treh merjenj. Tako da ogromno se da s temi podatki še ne grad, ampak se pravi, je pa odvisno od tega, kakšne so finančne možnosti. Ne vem, kako dobro tukaj vi vidite, ampak dejansko smo šli pokrit v spektr zaposlitev. Ne? Seveda imamo največ teh samozaposlenih, bodi si samozaposlenih v kulturi s plačenimi ali pa neplačenimi prispevki, ali pa tiste, ki imajo SP. Potem pa ogromno kulturnega sektora ali kulturne produkcije temelji na študentskem delu. Ne? Potem smo pa imeli največjo težavo, ampak to mi kot poligo, ne, dobiti pa te zaposlene v javnih inštitucijah. Ne. Ker nam ni problem, recimo, ne, ker tudi to, zmeram večjo se na tudi stroški rekrutacije, zato tega poskušamo, zmeram bolj uravnotežati ta naš ozorca. Ampak vidimo, da bo v bistvu pri te doseganju delavcev v javni upravi največji problem. Imamo potem zasebne zavode, pa zadruge, a ne, ker nevladna scena je zelo močna, a ne, in tako naprej. To se pravi, probali smo vse te tipe, kot vidite, ne vem, si lahko predstavljate, bi lahko križali še številne stvari tukaj, in to je pa teh 21 področji, v glavnem, da poenostavimo, imamo za enega nekega plesalca sodobnega plesa, pa hkrati nekega programerja, ki razvija računalniške igrce. In se mi zdi, da te dva pola sta zanimiva za tega, ker sta ekonomsko čisto eni drugi poziciji. Ne? Pa tudi način dela, kakšen ga imate, je čisto drugače. Tudi mi imamo res neko tako zelo heterogeno skupino ljudi. Zdaj, kaj je omejitev našega raziskovalnega projekta, ravno ta tudi hitrost merjenja, ne? Je tudi na nek način omejitev zaradi tega, ker neke zadeve so pa primerljive, nekatere ne, potem se točem po glavi, kaj smo pozabili vključiti in tako naprej. In drug problem, da se v meni zdi glava, je pa to, ravno to, kar sem rekla, če imamo že kakšne raziskave narejene, so samo zaposlenih v kulturi in mi kot populacija kot take sploh nimamo urisane. Jaz recimo niti vam ne moram povedati v populaciji, koliko je, ne vem, na našem polju žensk dela, pa koliko moških.
In edina stvar, ki bi jo rekla, uprit temu, pač, da sicer nimamo teh podatkov, da naš vzor smeram bliži, vedno bolj odslikava populacijo, zato ker smo zdaj, ne, ocena je, da je približno 35 tisoč delavcev v našem sektorju, mi smo jih pa zdaj že zajeli 10%, ne. Torej, ne, takih vzorcev nimaš pa ne, tako da lahko sklepamo, da ta naš vzorc postaje neka taka mikropopulacija, ne. No, po mene finance, ne, tako da če imate kakšne stike z financerje, se priporočam, če bi nam dal še kakšen denar, tako je več nekaj. To je pa za hit. Ampak vem hoče spustiti naprej. No, zdaj pa samo ena taka kratka zadeva, ki bi rada pokazala, v teh 35 tisoč delavcev pomeni 7% delovne aktivne populacije. Ne? In to je ogromen delavcev, zato se že splača ta naš kulturno-kreativni sektor, po mojem, se mi ni to proučvati. Dajem pa tukaj neko OECD-jo poročilo, ki me je presenetilo in je bilo izdano že v kdaj, mislim, da že junija 2020, kjer so oni že takrat pisali, da sta najbolj prizadeta sektorja v epidemiji posta oziroma že sta turistični pa kulturno ustvarjalni. In kar oni so tle zelo dobro povedali, je to, da je ta naš sektor že v osnovi, še preden so se te nestandardne oblike dela razplantele, je to sektor, ki je že v osnovi ima veliko samozaposlenih. In to je nekaj, kar si predstavljamo, da slikarja težko zaposliš v neki javni inštituciji. Ne? Je svobodnjak, ne? Se tudi to, v 70-ih je bil ta izraz svobodnjak, ne? Uporabljen zelo v teh umetniških vodah, ne? Ker pač je ta ustvarjalnost, težko jo, ne vem, zapreš v neke predalčke. Ampak tukaj se treba zavedati, ne? Da generator vse te produkcije, ne, ki jo pa potem črpajo javne kulturne inštitucije recimo, in pa podjetja, ne, je v bistvu ta mreža posameznikov ali pa nekaj povezanih med sabo. In kar oni opozarjajo, oziroma so že opozarjali junija 2020, je, in ravno zaradi tega je ta sektor toliko ogrožen, ker te ta mali največkrat padejo skozi rešetek pomoči. Ne. In to je en tako zanimivo iz tega poročila, ki se mi zdaj, da drži in se dokazuje zdaj v času, seveda. Zdaj pa te naši rezultati, res bom tukaj kratka pokazala vam po eno infografiko, ko smo jo naredili. Ta infografika se nanaša na vse te ustvarjalne delavce. V našem poročilu, kako obljubim, da bo do konca tedna pripravljen in popravljen, si pa lahko pogledate posebej samo za glasbenike ali pa samo za filmske ustvarjalce, grafične oblikovalce in tako naprej. Potem bi pa rada vam pokazala še eno tabelo, ki smo jo pa naredili na konc, je pa mene zanima tudi ta presek generacij. Ne? In potem smo delali zdaj v tem poročilu še to, oblikovali smo neke generacije, ker mi gre doživce ta globalni prenos generacij, ker se mi zdi, da je velik nekih lokalnih vplivov, ki ti določa neko generacijo. Pa tle se nadela mi zelo zdi, da smo mi to super naredili, je nek piloten primer Borisa, ampak samo da malo vidimo po teh starostnih skupinah, če prihaja do kakšnih razlik. Ampak te tabelo vam bom samo na kratko pokazala, boste jo potem pogledali v celoti, lahko sami. Torej, tale naš vzorec je 3454 ljudi, približno izenačen po spolu in tam okrog 40 let so stali. Ne? Že kar nekaj delovnih izkušenj imajo, 13 let v povprečju. No, in zdaj pogledamo že ta delovni status. Ne? To znate, da nekaj prebrati, kar piše. Ta delovni status, ta 58,9 cifre, vidite, a ne? Pomeni, da so to samo zaposleni v kulturi, samostojni podjetniki ali pa pogodbeni delavci. To smo združvali, to se pravi, govorimo o glavnini, to je 60% ljudi. Potem pa četrtina od teh ljudi, vseh, ki smo imamo vključenih, nima niti enega sodelavca. Res delajo sami, ker mi smo merali in to formalno mrežo, ne? Mislim, če imaš ti sodelavce, ki so res pravno povezani, in neformalno. Ne? Ok, si samostojen, ampak imaš pa še nekaj sodelavce, recimo delaš v nekem studiju. In četrtina je tisti, ki so popolnoma sami. Zdaj, to je visoko izobražen sektor, 80% ljudi ima višjo izobrazbo ali pa več. In to, kar sem vam rekla, tri četrtine jih dela vsaj na dveh področjih sektorja. To s 13 let nisem že prej povedala, zdaj pa prostor dela. To je prekariziran sektor,
reven sektor, ampak je v večini baziran v najdražjem mestu v Sloveniji, to se pravi v Ljubljani. Večina jih to dela na zahodu, ne v Sloveniji. In to se pravi, 85% jih dela v mestih, 64% od tega v Ljubljani, 75% v zahodni Sloveniji. Ker je nek paradoks zaradi tega, ker so razpisi za ta kreativen sektor so pa vedno dejansko delani za vzhod. Ne. Zdaj lahko rečemo, mogoče bi bilo treba decentralizirati sektor, ali ne vem, jaz se sprašujem. 33% od teh ljudi dela od doma, to se pravi, ena tretjina jih dela od doma, 10% se delovnega prostora ne more privoščiti, kar je pa šokantno, je pa to, da v naših merjenjih skozi prihaja do tega, da imamo več kot polovico, pa zasluži samo do 1000 evrov mesečno. Grozljive podatki, potem pa gledajo gospodinstva, polovica jih ne pride čez 2000 skupaj. Ne? Kar je pa zanimivo to, in to je, mislim, v četrtem merjenju preveriti, da vidite, tukaj 42% nima lastništva doma. A ne? To se pravi, govorimo o 58% ki ima lastništvo doma. In tukaj se mi zdi zanimivo to, da temu bi jaz rekla, v takem plači ne možeš dobiti kredita. Kar pomeni to, ali govorimo o tem, da se lahko s kulturo ukvarjaš samo, če imaš zaledje v neki družini, a ne? A govorimo o nekem dedovanju, od babic, nepremičnin in tako naprej. Tole bi vsekako rada naprej raziskvala, ker se mi zdi zanimiv. No, 3/4 je v zvezi, zdaj pa kaj je cena epidemije. 60% se jim je dohodek v epidemiji znižal, potem 90% skoraj gospodinstvom se je dohodek v epidemiji znižal. 61% je izgubilo vsaj en posel v epidemiji, 35% delavcev državna pomoč ni zadostovala. A ne? Ogromno, a ne, če tako pogledamo. Potem pa skoraj 60%, 58,5% je od pričetka epidemije niže delovnih učinkovitih. Ker je noro, mislim, kaj bereš tiste odprte odgovore, kaj se dogaja recimo z gradbeniki ali pa s filmari, da jih niso izplačevali. Tako, grozljive stiske. V poročilih so odprti odgovore je zelo tako nazorno zbrani, da boste lahko pogledali. In ni čuden, da se dogaja to, a ne, da 42% ljudi je na vratih, če sektor zapustiti, ker je ogromna škoda, ne samo ta trenutek, če bi te ljudi izgubila, bo tudi za generacije kasneje, ne? Ker se tukaj enega znanja potem ne prenaša. In to je tudi grozno ugotovitev, da bomo samo vsaka ta druga poklicno poslanstvo preživeli. A ne? To je zelo praktičen pomen, ker smo njih sprašali, kaj pa delaš potem še zraven. Ogromno njih dela taka zelo enostavna dela, ne vem, čiščenja ali pa ne vem, neka fizična dela ali pa v gostinstvu, no, pred epidemijo recimo, se jih je ogromno kombinirali, to, da so lahko, ne vem, ustvarjali, potem pa greš pač kelnar. To je ena taka stvar, ki me kar prizadela, mislim, grozno mi je bilo prvi sploh vse ta feedback od ljudi. Potem pa ta odnos državo, tukaj smo namerno ta grb obvrnili okrog. Tukaj bi jaz rada, tu se meni ključen vid naše razgave je to, da ta stereotip, ki ga skozi govorijo, da so ustvarjalci, zažiralci države in da na plečih davam poplačevalcev živijo, ni res. Mi smo v treh merjenjih na različne načine merali, koliko ljudi ima sploh dostop do javnega financiranja in nikoli ne preseže tretjine. A ne? Tako da nikoli ne dobi več kot tretjina ljudi javnega financiranja. Polovico jih ni dobivalo državno pomoč med epidemijo in samo 10% jih je zaposlenih v javnih inštitucijah. A ne? In tukaj tudi s tem, jaz mislim, da tukaj imamo tudi velik del še naprej, da se ugotovimo, kaj se s tem javnim financiranjem dogaja. A ne? Ker javno financiranje imajo predvsem dostopne organizacije, ki so močnejše, recimo neke nevladne organizacije, ki so se že pred, mislim, ki so, ne vem, nastala 90-ih, pa so zdaj dosti močne, da se lahko v bistvu prvošijo prijave, sploh zastonske prijave pisati in tako naprej. Tle imamo v bistvu glavno nekaj vprašanj. Ampak hitim, zato da vam probam pokazati še nekaj, in to, kar se tiče generacij. To so neki poskusi in poimenovanja in karakterizacije, ampak recimo pred letom 1960 rojene smo jih imenovali pioniri, ker so te karierne začetke imeli v Jugoslaviji. Ne? Potem smo te tranzicici, ki so v bistvu začeli ob osamosvojitvi nekako stopati na trg dela. Ne? Za njih je bilo v bistvu dosti v redu, zaradi tega, ker so dobili dostop do tega denarja, ki bo za osamosvojitev, pa potem so ujeli še ta val, ne, pred vstopom v Evropsko unijo. Eno leto nam, pa po. In potem so zahodnjaki, to sem jaz ta generacija, ki se mi zdi, da so nas spravili s to
ljubljenim kapitalizmom, a ne, da si ves čas, ko se vrašča, mislil, kako je to vse od tebi odvisno, kako bo dobro, ne, in kakšno sistemsko odgovornost in tako naprej. Je pa to tudi prva digitalna generacija, ki je vstopila v službe že z računalniki kompletno. Potem so pa recesivci, ne, ki so takoj za nami padali iz faksa v prvo krizo, ne, se kome v krizo odtepali in šli v drugo, in pa te neodsvojeni reveži, krojeni po letu 1991, ki se mi zdi tako, da če imajo zalede v starši, da ti bojo pomagati, se tle nekje zaklenjen med odraslostjo pa otroštvom. Kar vam hočem pokazati, zelo, ne vem, nekaj pa vidite, prva stvar, imajo prekarni delovni status. Kar je kar neuspodbudno, je to, da vidite, da sicer neusvojeni imajo najvišjega, 65% v tem statusu. Ampak če pa pogledate vse številke, se pa skozi gibljajo kot 50%. Ne? Zelo neuspodbudno, da rečeš, neš dobro, ker te ne čaka naprej. Pa varno zaposlitev, ko smo rekli, da so to zaposlitve bodi si v javnih ali zasebnih inštitucijah za nedoločen čas, vidite, da na koncu, mogoče so se pionirji majhno bolj varno pospravili vsak ta tret, čeprav tukaj tudi ne vem, koliko je med njimi upokojencov, ko mi je dalo v bistvu, da so zdaj varno zaposleni z upokojnino, ko jo vsaj mesečno dobivajo. Strašljivo je to, da recimo vizualci, ne slikari so eni rekli, da zdaj imajo prvič reden dohodek, odkar so dobili to pomoč, a ne od države. Reden dohodek 700 evrov, da nikoli še niso tako dobro dobili. Grozljive, to so grozljive stvari. In kar vam hočem pokazati, je to, koliko ima dohodek do 500 evrov, a ne, in še večka tretjina teh najmlajših ima v bistvu do 500 evrov dohodka, če pa se števaš skupaj, a ne, je pa to v bistvu skoraj 70, se jih je, kaj? Ja, 65% jih ima v bistvu do 1000 evrov, a ne. Ampak kar je meni najbolj grozno, kaj gledam te cifre, pa si misliš, ja, bom tole oddelal, pa bo boljš. Nič ni boljš. Nič ni boljš. In samo tukaj je lastništvo doma, bi jaz rekla, da statistike dvigujejo pioniri, ki so verjetno po Jazbinšku dobili stanovanje, a ne. Drugi so pa bolj naslabili, ampak to bi res rada pogledala, bi pa samo še to rekla, delovnega prostora se ne more privoščati. A ne, mi smo v poligonu skrbeli za to generacijo, najmlajši, ki pridejo na trg dela, se ne more zaposliti za to, da so dobili delovni prostor. A ne. Zdaj in tega recimo ne moramo nuditi, ampak tle statistike kažejo, a ne, kako pomembno je, a ne, da to te najbolj v bistvu ogroženo uloviš, pa jim v bistvu vsaj pa te osnovni infrastrukturi pomagaš. Tako da tole je zaključek. OECD opozarja, da ne bi se te posledice v našem sektorju zelo močno čutile dolgoročno in intenzivno. Tudi v zadnji raziskavi nam govorijo ljudje, da imajo problem z obiskom, so odprli gledališče, ljudje niso prišli, a ne, da se je kupna moč znižala, a ne, in da v bistvu sploh ne vejo, kako ne popravijo, a ne, kako ne pridejo na to stanje prej, ker je tudi strah. Ampak kar oni poudarjajo je to, ne, da direktno se bo pokazalo, da bo panoga dobila upad prihodkov direktno. Ne. Ampak posredno pa oni govorijo, škoda, ko ti uničuješ kulturno ustvarjalni sektor, je v bistvu tudi s tem, da se stopna inovacija znižuje, nižanje dobrega počutja prebivalcev, pa diverzitete v skupnosti, a ne upada. Ampak jaz mislim tako, ne, ja, naš sektor ima številne nemerljive ekonomske učinke. In grozljivo je, koliko časa porabo rehabilitacijo. In to je še zadnjo pač ta citat, da nekaj zopačeš, ko se mi zdi, da me voči z vsem to razlikovanje, a ne, da v krizi, a ne, neki v bistvu problemi postanejo sam še bolj vidni, a ne, in ta problem prekarnosti, a ne, recimo je eden iz problemov, da ne bomo rekli, vse mi od zdaj le. Pojavlja se že toliko časa, ampak zdaj imamo mogoče priložnost, da smo spet bolj glasni, a ne. Tako da, to je tako od mene. Če, mislim, ja, pejte na našo grozdoro, so pa spletno stran, pa se naložite poročila, pa napište te, če še ne. Tako da, hvala.